Kaj je cilj vsake prezentacije? Zakaj pripravljate prezentacijo? Zakaj nastopate v javnosti? Cilj prezentacije je samo eden – prodati. Želite izvedeti, kako prodati več, želite izvedeti, kako na vaši naslednji prezentaciji prodati recimo namesto 10% prisotnih 50% prisotnih. Obstaja en zelo enostaven način, ena metoda, ki je verjetno v tem trenutku še ne uporabljate. Vsem udeležencem vašega predavanja, prezentacije, seminarja razdelite naročilnice. Na naročilnicah natančno napišete, kaj želite, da ti ljudje, ki so vas prišli poslušati, naredijo. Samo z uporabo naročilnic, ki seveda morajo biti pravilno napisane, boste prodali veliko več strankam, poslušalcem, prisotnim, pa boste tudi dali natančna navodila, natančno boste povedali, kaj od njih pričakujete. Se pravi, za naslednjo prezentacijo pripravite naročilnice, pripravite en list papirja, na katerem natančno piše, kaj od strank pričakujete, pripravite en list papirja, na katerega bodo prisotni upisali svoje podatke in izpolnili eno od, na primer, dveh možnosti, da želim kupiti na obroke ali da želim kupiti in plačati v gotovini ali da želim več informacij, se pravi, možnost ne sploh ne obstaja. Lepo zdrav, do naslednjič.